Če govorimo o proizvajalcih kisika, čistilcih zraka in habitatu za številne živalske vrste, seveda govorimo o gozdovih. Skupina dreves, ki so se v zadnjih desetletjih zaradi tako imenovane deforestacije po svetu opažno skrčile. Politični veljaki so v Glasgowu včeraj res da dosegli načelni dogovor, da krčenje gozdov ustavijo do leta 2030. No, ali jim bo to uspelo ali gre le za prazne besede, je pa že drugo vprašanje. A slovenski projekt Tri sled ne izgublja nebesedne časa. Zaslužen je, da so že zdaj po svetu območja, ki so v preteklosti podlegla sečnji, znova zelena. Kaj vse pa lahko naredimo, da ohranimo okolje čim bolj čisto? Fedja Goleš. 27-letni Miha Hrovat, ki izhaja iz mizarske družine, se že celo življenje ukvarja z lesom. Z željo, da se svetu povrne drevesa, ki so bila posekana, je z bratom pred 3 leti začel projekt Tri sled. Skratka, naš prvi cilj je posaditi 1 milijon dreves, zato ker si želimo kot mladi ustvariti svet, v katerem si želimo živeti, ker želimo živeti v trajnostnem svetu, z lepo, zeleno prihodnostjo. Projekt, ki je po celem svetu zasadil preko 350 tisoč dreves, med drugim v Tanzaniji, Haitiju in Indoneziji, se financira s pomočjo prodaje ročno izdelanih zapestnic. Zapestnice so poimenovane po lokaciji, kamor tudi namenite svoje sredstva, se pravi, če zberete zapestnice Indonezija, boste posadili 3 drevesa v Indoneziji. V Sloveniji imamo dreves dovolj, zato so v tujini posajena slovenska drevesa s pomočjo tamkajšnjih prebivalcev. Iz teh semen lokalnih gozdov vzrejamo sadike. Ko te sadike zrastejo do dovoljšne mere, jih v bistvu s tovornjakom prepeljamo na lokacije, kjer so potrebne pač zaseditve dreves in s pomočjo lokalnega prebivalstva pač te sadike posadimo. Drevesa služijo kot čistilci zraka, proizvajajo kisik, predstavljajo pa tudi življenjski prostor številnim živalim, zato je pomembno, da prispevamo tudi k varstvu okolja. To, da se izogibamo letalskim prevozom in vožnji z avtomobilom, se pravi, da uporabljamo javni potniški promet, več kolesarimo, pešačimo na kratke razdalje. Drugo pomembno področje je hrana. Iz vidika podnebja to pomeni, da več hrane rastlinskega izvora in manj zavržene hrane, potem je varčevanje z energijo, kar se tudi ugodno pozna na naši položnici. Celo stara modrost pravi. Človek, da je izpolnjena, ima otroka, napiše knjigo in posadi drevo. Potem, ko smo že večkrat poročali o